četrči smo že podelili te torbe, delamo to v sklopu nekega združenja, ki imamo skupaj z občino, ki je namenjeno podpore lokalne skupnosti pa lokalnim stvarami. To je bila ena od idej, katero predlagal župan in se nam se zdela zelo, zelo lepa. Seveda, tudi moramo na to misliti, da vedno naši zaposleni so to. Vsako leto so to neki otroci od naših zaposlenih, to je tudi del tega, ampak to so naši sosedi. Mislim, da to so také skoraj lepe obveznosti, ki moramo do tega našega okolja dati.